Vlada je danes obravnavala cel paket gradiv, ki smo jih vladi predložili kot skupščini družbe za upravljanje s terjatvami bank DUTB. Gradiva so naslavljala pregled dosedanjega poslovanja DUTB v letu 2015 in pa v prvi polovici letošnjega leta. S tem pa je povezan tudi predlog za imenovanje revizorja za leto 2016. Nadalje smo obravnavali poročilo o nadzoru, ki ga je za drugo poročevalsko obdobje, to je od maja do vključno julija letošnjega leta, na podlagi zakona o ukrepih za stabilnost bank v Sloveniji, pripravilo Ministrstvo za finance. Gre za redno trimesečno poročilo, ki ga vlada potem pošle v državni zbor. In pa predlog naložbene politike in politike upravljanja sredstev likvidnostnega sklada. Ob obravnavi teh gradiv se je vlada predvsem posvetila rezultatom dela DUTB-ja v preteklem obdobju leta in pol. Naše izhodišče pa je bilo, kaj je temeljna naloga DUTB-ja. To je povrnitev čim večjega deleža davkoplačevalskih sredstev, ki so bila vložena v bančno sanacijo. Zavedamo se namreč, če DUTB ne opravi svojega dela oziroma ga ne opravi v skladu z začrtanimi usmeritvami, kot so določene zakonom in pa smernicami za delovanje DUTB-ja, potem lahko pride do dodatnih obremenitev oziroma nevarnosti tveganj za državni proračun in za angažiranje dodatnega davkoplačevalskega denarja. Nam kot Ministrstvo za finance je ekstremno pomembno, da to preprečimo. Zaradi tega smo in bomo tudi naprej zagotavljali vse tiste pogoje, ki so potrebni, da DUTB dela učinkovito, transparentno, skladno z zakonom, v skladu z mandatom, ki mu je z zakonom bil podeljen. Iz celotnih poročil lahko ugotovimo, da je DUTB po precej turbulentnem letu 2015 doživel rekonstrukcijo uprave v oktobru 2015, ki je konsolidirala poslovanje DUTB-ja in pa intenzivno nadaljevala z aktivnostmi, ki so bile že prvenstveno določene kot temeljne naloge DUTB-ja, to je unovčevanje slabih terjatev, ki so bile prenešene na DUTB. V lanskem letu smo skupaj ugotavljali, da je potrebno zagotoviti ustrezno ravnotežje med tem ciljem hitrega poplačila oziroma hitrega unovčevanja slabih terjatev na eni strani, na drugi strani pa zagotoviti tudi poslovno prestrukturiranje podjetij v težavah, terjatve, katerih so bile oziroma dolgovi, katerih so bili prenešeni na DUTB, in pomagati pri ohranjanju perspektivnih oziroma zdravih delovnih mest. S tem namenom je bil v začetku letošnjega leta spremenjen zakon o ukrepih za stabilnost bančnega sistema v Sloveniji, ki je dal DUTB-ju dodatne pristojnosti. In v skladu s temi pristojnostmi je DUTB v prvi polovici letošnjega leta že okrepil svoje delovanje tudi na področju prestrukturiranja, ne samo na področju unovčevanja slabih terjatev. Iz poslovnega poročila za leto 2015 in iz polletnega poročila izhaja, da je DUTB dosegel oziroma krepko presegel cilje, ki so mu zakonsko postavljeni, to pa kar se tiče unovčevanja. Namreč v skladu z zakonom mora DUTB vsako leto unovčiti vsaj 10% vrednosti prenesenih
terjatev. V lanskem letu je DUTB prenesel oziroma unovčil za 22% svojega portfelja oziroma prenesenih vlog, samo v prvi polovici letošnjega leta pa 6,2% vrednosti prenesenih vlog. Če upoštevamo 8-mesečno realizacijo, obravnavali smo sicer formalno polletno poročilo, je ta realizacija že presega zakonsko zahtevanih 10%, 11,2% rezultat je bil po osmih mesecih. Delo DUTB-ja je kljub samo pripomoglo k ohranitvi številnih delovnih mest. Veliko je bilo dela opravljenega na velikih primerih, ogromno je bilo razrešenih malih primerov, se pravi manjših družb. V obdobju, ki smo ga obravnavali, smo dosegli pomembno izboljšanje medsebojne komunikacije, informiranja, zagotavljanja podatkov in v tem procesu še naprej zelo konstruktivno sodelujemo z DUTB-jem, kar bo rezultiralo v dopolnitvi smernic za delovanje DUTB na način, da bomo dogovorili standardizirana mesečna poročila, ki bodo na voljo ministrstvu tako z vidika tekočega spremljanja poslovanja DUTB-ja, kot tudi z vidika naših pristojnosti pri ocenjevanju vpliva poslovanja DUTB na rezultat sektorja država. DUTB namreč svojim poslovanjem lahko v veliki meri vpliva na deficit sektorja država ali pa na obseg dolga sektorja država. Kar se tiče dolga, je treba poudariti, da je DUTB v lanskem letu odplačal obveznico v višini dobrih 500 milijonov evrov. 200 milijonov je bilo refinanciranih, ostalo je šlo za zmanjšanje dolga. Do konca letošnjega leta pričakujemo nadaljne poplačilo naslednje obveznice. Seveda pa se je v začetku letošnjega leta z pripojitvijo Faktor banke in pa Pro banke poslovanje DUTB-ja še enkrat, bom rekla, precej preoblikovalo in z konsolidacijo poslovanja uspeva DUTB postopno zniževati število zaposlenih in pa obseg stroškov samega poslovanja. Že v lanskem letu so, kljub temu, da so skupni stroški poslovanja se povečali, uspešno znižali stroške za svetovalne storitve, kar pomeni, da so številne aktivnosti, ki so jih še v letu 14, začetku leta 15 izvajali zunanjimi svetovalci, prenesli v notranje izvajanje. Povečali so se pa v tem času seveda tudi stroški povezani z insolvenčnimi postopki. Redni nadzori, ki jih izvaja Ministrstvo za finance v skladu s 4. členom zakona o ukrepih za stabilnost bank v Sloveniji, niso pokazali nekih nepravilnosti in pokazali pa so določene pomankljivosti pri poročevalskem sistemu, kar pa sem že omenila, da z skupnimi močmi nadgrajujemo. Upoštevaje v bistvu vse navedeno, ne da bi vam predstavljala posamezno gradivo, to lahko naredim, če bodo kakšna vprašanja. Lahko ugotovim, da DUTB izpolnjuje svoj mandat, da je v letošnjem letu tudi glede notranjega upravljanja dosegla pomemben napredek v smeri večje transparentnosti poslovanja in pa tudi urejenosti notranjih pravil poslovanja.
da izpolnjuje torej svoj mandat v skladu z veljavno zakonodajo in usmeritvami vlade. In na tej podlagi so bili sprejeti tudi sklepi, ki smo jih predlagali ob posameznem gradivu. Toliko. Izvolite, vprašanje. Ja, gospa ministrica Mihajenko Delo, jaz imam nekaj vprašanj. Kot prvo, ali gospod Marko Simoneti ostaja predsednik upravnega odbora DUTB? Kako je bila ta odločitev sprejeta na vladi? Je bila spreglasovanje? Je bila soglasno? Zanima me pa še vaš komentar na današnjo odločitev ustavnega sodišča. Kakšne bodo posledice? Hvala lepa. Del razprave je vlada upravila na zaprti seji. Seznanili smo se s stališči predsednika upravnega odbora glede posameznih, rečemo temu, spornih vprašanj, ki so se pojavljala v preteklih tednih, ki pa je izrazil željo, da o teh stališčih sam obvesti javnost in to željo bi rada spoštovala. Lahko pa rečem, da kakšnih posebnih sklepov vlada na to temo ni sprejemala. Kar se tiče ustavnega sodišča, moram reči, da sem zadovoljna z odločitvijo. Splošno rečeno seveda, ker nisem uspela še podrobneje pregledati celotne obrazložitve. Že iz samega izreka pa lahko ugotovim, da odločba potrjuje dosedanja mnenja vlade, v katerih smo poudarjali, da določbe zakona o bančništvu ne posegajo v prepoved retroaktivne veljave predpisov, ne v načelo zaupanja v pravo in ne v pravico do zasebne lastnine. Potrjeno je tudi stališče, ki smo ga ves čas zagovarjali, da imajo določbe zakona, ki sledijo sporočilu Evropske komisije glede iz avgusta 2013 glede državnih pomoči, zavezujočo naravo. Glede ugotovljenega neskladja zakona z ustavo v delu, ki se tiče učinkovitosti sodnega varstva, pa bomo sledili napotkom ustavnega sodišča, še prej pa seveda natančno pregledali obrazložitve, tako da bomo ustrezno argumentacijo ustavnega sodišča naslovili v predlogih zakonskih sprememb. Hvala, da imamo še eno vprašanje, kot je bilo prvo vrsto. Tadeja Magdič, iz oddaje Svet na kanalu A. Mene pa zanima, če nam kot ministrica lahko zagotovite, da svoje delo upravljate neodvisno, torej da gospod Barušič iz zdrave atmosfere ne vpliva na vaše delo kot ministrice. Hvala lepa. Se ne moram odgovoriti drugače, kot da se smejim. Poznate me že leta. Spremljate me kot državno sekretarko in zdaj kot ministrico. Moja dejanja govorijo o tem, kaj počnem in na podlagi česa počnem. Hvala lepa. Hvala, naslednje vprašanje. Te imate iz pristojnosti vlade. Ja, jaz imam tri vprašanja. Najprej, opisali ste veliko, kaj ste danes obravnavali glede slabe banke. Kaj bo, če slučajno računsko sodišče, ki bo februarja oziroma začetek prihodnega leta dalo ven revizijo za kar dve leti, spet ugotovilo, da poslujejo neučinkovito, netransparentno in podobno, ker po tem, kar ste vi danes povedali, oni skoraj, da ne bi smeli ugotoviti vse za leto 2015 večjih pomankljivosti oziroma netransparentnosti, negospodarnosti in podobno. In kako, če so tako dobro prodajali lani terjatve, vseeno poslovali s precejšno izgubo? Podrejenci, ali ste že delali kakšno oceno, glede na to pa, da je ustavno sodišče dalo zdaj nekaj več možnosti za pravno varstvo, kakšno oceno finančnih učinkov? Te razsodbe, ki bi preko posameznih tožb na sodišču vseeno lahko doletela državo. In še tretje vprašanje. Oziroma vprašanje z mojo kolegica Nika Kunaver čaka od vas potrdilo o plačilu članarine
zdravi atmosferi, obljubili ste ji v enem dnevu, mi ga čakamo. Ja. In še to, poslali smo jim tudi predvsej vprašanj, ki se predvsej nanašajo na finančni del poslovanja društva, torej tudi vi ste članica. Odgovori so ne samo zelo neprijazni, bistveno več kot samo neprijazni, zlobni, v glavnem, ampak recimo zdi se jim vprašanje, ali imajo davčno blagajno, pravijo, da zakaj se ukvarjamo s temi nepotrebnimi formalnostmi. Jaz dvomam, da v državi bi se veliko ljudi strinjalo, da je to nepotrebna formalnost, ker potem ne vem, zakaj jih imamo. Tako da, koliko vi veste o poslovanju, koliko spremljate, v končni fazi ste finančna ministrica 24 ur na dan, vi ste uvedli davčno blagajno, vi skrbite za poslovanje z gotovino. Se upravičujem, mislim, da je ministrica razumela pojem, ja. To malo smo že pozni, tako da okay. Korektno do naslednje ministrice, do novinarskih kolegov, ki so pod no, čisto finančno poslovanje in blagajne in podobno, za tisto boste pa kolegici glede potrdile. Najprej, kar se tiče računskega sodišča. Računsko sodišče v tem trenutku izvaja revizijo poslovanja za leto 2015. In omenila sem že v uvodnem izvajanju, da je DUTB v prvi polovici leta 2016 močno nadgradil svoje interno poslovanje ali pa, če hočete, korporativno upravljanje samega sebe. In verjamem, da aktivnosti, ki so bile izvedene v prvi polovici letošnjega leta, odgovarjajo na številna vprašanja, ki jih je računsko sodišče že v reviziji za 2014 in mogoče jih bo tudi v reviziji za 2015 izpostavljalo. Kaj bo izpostavljalo, ne vem. Tist trenutek, ko bomo dobili ugotovitve računskega sodišča oziroma osnutek poročila računskega sodišča, bomo argumente pregledali. Veste, da naredi računsko sodišče vedno in zahtevo za odzivno poročilo in priporočila in ukrepali bomo v skladu s tem, kar bo priporočeno. Kar se tiče izgube, ja, jaz sem govorila v bistvu predvsem o unovčevanju sredstev, vendar pa je DUTB moral zaradi neustrezne vrednosti prenesenih terjatev narediti kar obsežno prevrednotenje. Tako v letu 2015 kot v prvi polovici leta 2016 in iz tega izvirajo tudi izgube. V letošnjem letu predvsem zaradi pripojitve DUTB-ja in Faktor banke in pa Probanke. Kar se tiče podrejencev, sodba ustavnega sodišča je bila objavljena oziroma tiskovno sporočilo o njej je bilo objavljeno tekom trajanja seje vlade. Dovolite nam nekaj dni, da natančno proučimo odločitev in potem bomo tudi ocenili, ali lahko že na podlagi odločbe ustavnega sodišča naredimo kakršnekoli preračune. Kot pa razumem, je veliko odvisno od tega, kako bodo odločala sodišča v odškodninskih tožbah, že vloženih oziroma mora biti še vloženih, tako da je moja prva ocena, da je vprašljivo, koliko bomo lahko v tem trenutku ocenili finančne posledice. Sama ste omenila, da sem finančna ministrica 24 ur na dan, zaradi tega včasih kakšna neslužbena zadeva počaka na primeren trenutek, potrdilo bom se kakor predložila. Podarjam pa še enkrat, sem članica društva. Tako kot sem članica planinskega društva, pa mogoče še kakšnega v preteklosti. Kot članica društva izpolnjujem svoje obveznosti do društva v skladu z zakonodajo in pravili društva. Za poslovanje društva je odgovorno društvo in pa organi društva. Jaz v teh organih ne sodelujem. Hvala lepa. Hvala lepa ministrici. Čakamo že ministrica za notranje zadeve. Žal. Poslite samo nekaj. Druga tema je... Ima predsednik upravnega odbora, ki to ne zanima. Žal, ne moramo ne potrditi. Ja, ne znam, da bi se potrdali.
Evo, izvolite ministrica. Ja, hvala. Novinari so pripravljeni, sicer na druge teme. Ja, teme vedno več. Torej, spoštovane novinarke, spoštovani novinari, danes smo na vladi sprejeli dva izjemno pomembna zakona, pa če pričnem pri zakonu, ki je nekoliko manj obsežen oziroma se da bolj na kratko povzeti bistvene spremembe. Zakon o nadzoru državne meje je še posebej aktualen v tem času, ko smo nekako v eni migracijski krizi, v kateri se Evropa tudi nahaja. Bistvo sprememb zakona o nadzoru državne meje je v spremembah, ki se nanašajo na postavitev začasnih tehničnih ovir na državni meji in pa v celovitem in jasnejšem urejevanju tehničnih sredstev za nadzor državne meje. Glede na to, da smo ugotovili, da je zakon bil podnormiran z vidika, da vendarle postavljanje začasnih tehničnih ovir posega v zasebno lastnino kot ustavno kategorijo, je bilo potrebno to področje natančneje urediti, tudi v smislu, da se zagotovi ustrezna odškodnina ali pa da se omeji lastninska pravica zaslužnostjo, torej določa se upravičenost do nadomestila in tudi postopek uveljavljanja nadomestila. Tudi glede omejitve lastninske pravice služnosti v javno korist in tudi postopek je predviden v spremembah zakona in sicer v primerih, kadar je potrebna trajnejša in nepretrgana uporaba zemljišč za čas daljši od 24 mesecev. Prav tako, kar se tiče pristojnosti policije, se celovito in jasnejše urejajo tehnična sredstva. Jasno bo tudi določen sistem za avtomatsko prepoznavo registrskih tablic ANPR, ki je že sedaj nameščen na nekaterih mejnih prehodih in tukaj je potrebno poudariti, da to ni enaka situacija, kot je urejena v zakonu o nalogah in pooblastilih policije. Pravzaprav namen je popolnoma drugačen z vidika tistih ukrepov, ki se zagotavljajo v notranjosti države. Morda samo glede višine nadomestila. Nadomestilo se bo določalo na podlagi metodologije, ki jo v uredbi določi vlada Republike Slovenije. Glede na obseg posega na zemljišču, bonitetu zemljišča v skladu s predpisi, ki urejajo evidentiranje nepremičnin in vrsto dejanske rabe zemljišč. Toliko na kratko glede zakona o nadzoru državne meje. Drug zakon, ki je bil danes prav tako sprejet na vladi, je pa zakon o nalogah in pooblastilih policije. Torej, to je temeljni zakon, ki ureja policijska pooblastila. Moram povedati, da glede na to, da je v preteklih mesecih bila zelo glasna razprava glede tega zakona, poudarjam, da smo pri pripravi predloga zakona vodili širok dialog z zainteresirano javnostjo, glede na zahtevnost materije in tudi glede na pomembnost materije. In seveda smo izhajali iz načela sorazmernosti, tako da z najmanjšimi posegi v človekove pravice zagotovimo varnost in izvedbo policijske naloge. Tukaj je potrebno ponovno poudariti, da v bistvu niso v prvi vrsti policijska pooblastila kot taka, ampak vendar je gre za posodobitev prisilnih sredstev za novimi tehničnimi sredstvi, ki so danes tudi na razpolago. Morda na kratko samo nekaj o ključnih rešitvah iz tega zakona. Seveda velja, da iskanje pravega ravnovesja med varnostjo in zasebnostjo je v pristojnosti zakonodajalca, ampak menimo, da je prav, da policija opozori na določene probleme, da tudi izzove strokovni diskurs in tudi ponudi rešitve, ker varnost je pomembna človekova pravica in ministrstvo za notranje zadeve in policija sta v postopku nastajanja tega zakona izpostavila vse tiste varnostne situacije in rešitve, ki so pravzaprav utemeljitev vsega tega, kar predlagamo. Torej, ključne novosti so, kot veste, električni paralizator. Naši argumenti so znani. Omogočal bo varno ukrepanje policistov, ko jo treba ukrepati zoper osebo, ki se aktivno upira ali napada z orožjem. Tukaj se tudi sledi ustavno zagotovljenemu dopustnemu cilju, torej zagotavljanje varnosti tako osebe v postopku, kot tudi policista, da se torej policistu omogoči, da glede na situacijo izbira med prisilnimi sredstvi, ki pravzaprav pomenijo najmanjše posledice za osebo, da se še vedno zagotovi izvedba policijske naloge. Potem je tukaj optična prepoznava registrskih tablic, namen je točno določen, podatki bodo tudi izbrisani takoj.
to je pravzaprav prilagoditev dejstva, da se ves promet gradensko že premika na avtoceste, kjer ni možno izvajati klasičnega policijskega nadzora in s tem se bo pripomoglo k večji varnosti in pa tudi ne nazadnje k manjšemu poseganju v človekove pravice zlasti, kar se tiče omejitve gibanja voznikov. Izsleditev iskanja osebe, ki potrebuje pomoč. Tukaj gre za izjemno pomembno področje, glede na to, da tukaj prihaja do izraza predvsem humanitarna vloga policije. Soočamo se namreč tudi z prošnjami in pismi svojcev, ki prosijo, da naj vendarle policija nekaj stori, nima pa ustreznih pooblastil v zakonu oziroma niti ne razpolaga z ustreznimi informacijami, da bi lahko pravočasno izsledila pogrešano osebo oziroma da bi lahko pripomogli k temu. So pa predvidene ustrezne varovalke pri občutljivejših posegih v človekovo zasebnost, tako da menimo, da je tudi ta predlog izjemno pomemben in tudi uravnotežen. Potem je tudi tukaj zbiranje podatkov o letalskih potnikih, glede na trenutno situacijo v Evropi. Je to eden od pomembnih in predvsem proaktivnih ukrepov za preprečevanje in odkrivanje terorizma. Podatki PNR, torej Passenger Name Directive, bodo pravzaprav služili strateškemu in operativnemu ocenjevanju tveganj posameznikov, ki so povezani s kriminalno dejavnostjo, seveda podatki se bodo pa obdelovali ravno zaradi preprečevanja, odkrivanja in preiskovanja najhujših kaznivih dejanj, vključno s terorizmom. Tudi o brezpilotnih zrakoplovih je bilo veliko govora, tudi tukaj je diskurs pravzaprav temeljil na nerazumevanju, tukaj tudi ne gre za nova pooblastila, temveč zgolj za bolj določno opredeljene načine uporabe tehničnih sredstev za fotografiranje ter video in audio snemanje oziroma nosilce, na katera so tehnična sredstva lahko nameščena. Pri tem so tudi natančno določena pooblastila tako iz tega kot iz drugih zakonov, pri katerih smejo policisti ta sredstva uporabljati. Tukaj ne gre za širitev, ampak zgolj za opredelitev, da lahko policisti v določenih zakonsko opredeljenih primerih poleg helikopterja ta sredstva uporabljajo tudi na brezpilotnih zrakoplovih. Nove evidence se vzpostavljajo, so povezane z novim načinom upravljanja policijskih nalog. Evidenca za izločitev oseb, ki je pomembna za zagotavljanje kakovostnih preiskav DNK in pa evidenca gradiv spolnega izkoriščanja mladoletnih oseb, ki je v interesu oškodovancev, da se najde oseba, da se zagotovi zaščita in vse, kar sodi v tem kontekstu zraven. Prav tako usklajujemo določbe z odločbo ustavnega sodišča, kar se tiče hrambe podatkov iz evidence preiskav DNK, da se brišejo v roku 45 dni od pravnomočne ustanovitve kazenskega postopka oziroma od pravnomočne zavrnilne ali oprostilne sodbe, določeno izjemo za milejša kazniva dejanja v primerih, kadar se tožilec odloči za odstopi zadevo v postopek poravnavanja. Tu pravzaprav gre za uskladitev z odločbo ustavnega sodišča. Potem način izdelave prirejene identitete. Ločuje se način izdelave prirejene identitete od njene dejanske uporabe, ker namreč smo ugotovili, da trenutna situacija, kakor je urejena v obstoječem zakonu, je v praksi tehnično neizvedljiva, ko mora tožilec za vsak posamezen primer za odreditev in izdelavo izdati dovoljenje, kar seveda potem povzroča tveganje za osebno varnost tistih, ki neposredno izvajajo prikrite preiskovalne ukrepe. Potem so spremembe določbe prikrite namenske kontrole, ki se našajo na mejno kontrolo in na policijske oziroma carinske postopke v notranjosti. Varnostni pregled, to je tudi bistvena sprememba pri nastanitvi tujcev v center za tujce, da se onemogoči poškodovanje z nevarnimi predmeti, tako da je zelo pomembno, da policisti osebam tem odzamejo tudi te nevarne predmete, kar je možno le z natančnejšim varnostnim pregledom. Prav tako pomembno področje dela policije, ki je pravzaprav tudi prioritetno, to je nasilje v družini. Omogočen bo večji pomen podatkov, ki jih imajo nevladne in druge organizacije v teh postopkih in pa podaljšuje se ukrep na 15 dni, kar bo seveda pomagalo k boljši zaščiti žrtev in pa boljšim pogojem za seznanjanje žrtve z vsemi možnostmi, ki jih ima na razpolago. Prav tako zaostrite ukrepe v zvezi z nasiljem na športnih prireditvah, podaljšanje prepovedi udeležbe na športnih prireditvah iz 1 na 2 leti in pa tudi možnost, da se prekine potovanje v primerih, kadar se v prevoznih sredstvih najdejo orožje, pirotehnični izdelki, palice in drugi predmeti, na podlagi katerih je jasno razvidno, da ima skupina namen kršiti javni red. To so na kratko bistvene spremembe. Morda kakšno vprašanje?
zraven, že Boštic pod črto. Meni zanima ena stvar, glede na to, da je gospod Fanko javnosti govoril neresnice glede uporabe IMSI catcherja, glede primera Ornik pa odsotnosti nadzora na tem področju strani policije, kako lahko javnost ve, da boste te nove pridobitve, da jih policija uporablja v skladu z zakonom oziroma da jih ne bo kršila zakona in v bistvu kako potem na javnost ve, da boste vi držalo policijo odgovorno, če bo kršila zakon, glede na to, da je do zdaj niste. Hvala. No, te vaše teze ne držijo. Da nismo nadzirali policijo, to ne drži. Mislim, da smo dokazali z vsemi postopki, da to počnemo. Tudi policija se sama odziva na odklone v svojih vrstah. Tudi glede IMSI catchera ne drži to, kar ste povedali. Mislim pa, da tudi javnost ve, da policiji lahko zaupa in ji tudi že zaupa, ker policija se je dokazala svojim zakonitim profesionalnim delom in ni popolnoma nobenega razloga, da bi to sedaj bila predpostavka za naša bodoča razmišljanja. Sploh pa to ne sodi v kontekst spremembe policijske zakonodaje, ker razlog za spremembo policijske zakonodaje je jasen, da gre policija v korak za časom, da se zagotavlja njen funkcionalni razvoj, da je učinkovita, ker ne nazadnje to pa je v korist ljudi. Tudi Vrtovec, STA. Dve vprašanje bi imela najprej z novela zakona o nadzoru državne meje, ali ureja tudi odškodnine za nazaj oziroma kako? In pa novela zakona o tujcih, včeraj zvečer menda umaknena oziroma spremenjena odločitev o tem ali površčena na sejo vlade. Zakaj, kje so največje dileme in kdo jih ima? Najprej glede zakona o nadzoru državne meje, odškodnine se bodo izplačevale za nazaj, za preteklo koledarsko leto, kar pomeni, da v proračunskem letu 2017 se bodo izplačevale za 2015 in 2016, potem pa za vsako leto za nazaj. Glede zakona o tujcih drži, da gradivo je bilo umaknjeno iz seje današnje vlade. Na ministrstvu notranje zadeve se zavedamo, da gre v bistvu tukaj za izjemne rešitve, ki bi se uporabile v izjemnih situacijah. O pripravi tega predloga sta sodelovala, tvorno sodelovala tako služba vlade za zakonodajo, kot tudi ministrstvo za pravosodje. Tudi pristojni odbor vlade je potrdil ta predlog zakona. Žal je bila včeraj sprejeta odločitev, da se ne uvrsti. Vendar pa stališče ministrstva za notranje zadeve ostaja nespremenjeno. Predvsem zaradi izkušenj, ki smo jih pridobili v lanskem letu, smo prepričani, da je dolžnost vsake odgovorne države, da spremijo vse tiste ukrepe, ki so potrebni, da se v primeru spremenjenih razmer na področju migracij, da ne prije do poslabšanja notranje varnosti. To smo dolžni zagotoviti zaradi naših prebivalcev, zaradi naših policistov in tudi na nazadnje zaradi vseh teh ljudi, ki eventualno prihajajo, tako da ostajamo na stališču, da ščitanje javnega reda notranje varnosti, ki je pravzaprav tisti temeljni razlog za sprejemanje tega zakona, je ustavna dolžnost Republike Slovenije in našega stališča ne spreminjamo. Predvideno je, da se bo v najkrajšem času zakon ponovno obravnaval in dejansko upamo, da se bo to v najkrajšem času tudi zgodilo. Hvala, še kakšno vprašanje? Ima torej pomisleke sam predsednik vlade, če vas prosim. Težko odgovarjam v imenu predsednika vlade. Hvala, če ni več vprašanj. Hvala ministrici, hvala vam. Hvala.